Dobrodošli nazaj v našo družbo. Takole, Lukas se je za malce poslovil, kajti v studio smo dobili kar dva gosta. Eden izmed njih je Branko Gradišnik, pisatelj in prevajalec, ki je bil to leto zelo ploden, izdal je namreč v tem letu že kar 3 knjige. Seboj pa je pripeljal svojega najboljšega prijatelja Mankija, ki pa je bolj pasje sorte. Tako da dobrodošla oba. Hvala lepa. Manki je eden izmed 4 vaših psov, ne? Ja. In zakaj ste ravno njega pripeljali? Tamle je. Neki je, a je kamera šaj? Ne, nerodno pred kamero? On si je sam, je moj, ne, in on me zvesto čuva, se usede ali pa uleže tam, kjer sem jaz. Ne. In da ne bo kaj hudega prišlo do vas. Je pa najpametnejših psov, zna 5 jezikov. Torej, oziroma, ker smo mi potovali po svetu, smo v raznih šolah pasih bili in smo v raznih jezikih komande dajali. Ne. In en fantek je pol enkrat v Tivoliju, ko smo bili, pa smo malo več se igrali na ta način z njimi, je rekel, mami, tale kuža zna pa 5 jezikov. Ja? Ampak zna, zdaj ga učim angleščino. Aha, in kaj že zna v angleščino? Ja, how are you, reče, ne? Tako, how? Kaj še? Nič drugega. Za zdaj. To je že veliko za pse. Čeprav gledala sem zadnjič en posnetek, ko se dejansko en pes tako tuli, da deluje, kot da dejansko. A hočeš? Ja. A hočeš? Ja, dajte mu predvajati, imate, če v režija, predvajajte grmenje. Aha, če je grmenje, potem začne... Predvajajte grom, pa boste videli. On nas bo začel naj bo brant, ne? Bodo poskusili, malce bo trajalo, ampak ko bomo zaslišali grmenje, bomo slišali... Bova vsaj videla, a more čutiti tudi elektrostatično napetost v zraku, se pravi, a je odvisno... Ali je sam zvok, ja. To je zdaj v bistvu nek eksperiment. Nekoč me je policija aretirala zaradi tega grmenja. A se že mislila zaradi Mankija? Ob 3 ponoči, ja, zaradi Mankija. Zanašal sem ženi in sem šel v Bratislavi, kjer smo živeli, ob 3 zjutraj, ko je bila nevihta, ven v avtu. Manki zraven mene sedi in jaz čakam, da se bo umiril. In ko se je stvar nekako videla, da se je umirila, sva šla domov. Že prej me je pa en policaj v avtu grdo gledal, ker sem parkiral pred policijskim stadionom, ker je bilo najbolj daleč od hišne in sem bil sumljiv. Pa, ko prijeva nazaj, se je pa spet uscal, pa spet je začel grmeti. Jaz pa sem takrat bil v zelo takih dobi, ko sem pobiral smeti na pasih, kjerkoli jaz hodim, ne maram, da bi bile smeti. In sem pobral, in te smeti je bilo treba, to so bile take 150 litrske vreče, se jih še vedno, da se razumeva, ne. Zelo rad to delam, nimam OCD-ja, to čistko, namest pobiranja lisičk, pobiram smeti v gozdovih pa po parku. No, evo, čudovito. No, in prideva dan, pa se je spet stavil, pa tako se rekel, nič, bom pa vsaj eno od teh vreč odnesel, kamor jih gre, ne, se pravi, niso moji smetarji, nisem mogel vsega tega procesirati, pa sem pa nosil v park v en velik kontejner, kjer so bile za take smeti namene. In vzamem Mankija spet v avto, stlačem v njegovo kletko odzadaj tisto ogromno vrečo in se odpeljem, pa je bilo treba pa iti še čez eno varovalno zaporenco, 100 metrov naprej sred parka je bila pa tisti kontejner, ne. In se borim, naliv, jaz odprem zadnja vrata, ki so tako, in se borim, vlečem ven, vrečko se mi malo natrga in tako naprej. Manki znori, laja, ko blazen, seveda, ki je videl policaja, ki se mi je bližal, ne. In odzadaj in prije roka, ne, ker človek je gledal me, 2 minuti je mislil, da pospravljam ostanke bivše žene, ne. Črna večja sveta, 150 litrske, ne. Je bilo kar, ampak smo imeli diplomatske tablice, ki je žena diplomatinja, ne. Se je potem zadeva tako zataškala, ni bilo diplomatskega incidenta. Je bil ta dogodek tudi v kakšni knjigi? Je, ampak še ni išla, to je v Slovaški. Jaz sem tako produktiven, žal, da sam sebi konkurenco delam in imam knjige na lagerju, 5 knjig imam zdaj na lagerju, ki jih še nisem prodal. Kako pa vam uspe biti tako produktivni? Ker v bistvu 3 knjige ste samo to leto izdali, ne? To je pa tako, to je pa vse zasluga presnove, ne. Če ješ te pravo, potem je presnova taka, potem so možgani. Tako je, ketoznik sem, ne. V ketozi sem, to pomeni, že 7 let jem 70%, manj sladkorja, manj ogljikovih hidratov. 70% vse moje energijskih vnosov je maščoba. To, da boste vedeli, vi, ki verjamete še, da je maščoba, seveda je zdrava maščoba. Ja, seveda. No, pred 3 leti sem pa postal vegan in je bil problem, prej sem od cvirke zobal, pa šunko, pa tako, no, šunka niti ne, ker to je že predelano.
take pač špeh, ne. Špeh varianta. In je bilo zelo lahko biti tukaj to. Zdaj pa kje 70% dobil, če samo rastlinske vire maščobne mašne. In sem začel ekstra deviško olivno olje piti, popijem ga 0,9, to je... Prav tako samega pijete? Popijem ga iz 1 deci kozarca, to sta 2 šluka. Moraš šluk voda, ker ti drugače grlo ti zgori, veš, če je res pravo olivno olje, ekstra deviško. In ko sem to počel, ko sem začel, pač to je polovica mojih energijskih potreb. Najcenejša dieta na svetu. 30-40 evrov te stane na mesec za polovico, drugo polovico pa si iz kolerade skombiniraš. Kaj pa je botrovalo preskoku na vegansko dieto? Hči ima name diskreten vpliv, ne? In ona je že prej bila veganka, jaz sem bil najprej sem postal vegetarijanc, no sej še sem vegan z napako, ker kozi sir še vedno jem, ker trdim, da koze niso žrtve tega nacističnega, koncentracijskega, živilske industrije, ki pač ljudi goji za to, da jih, najbrž goji, ampak tiste koze, mislim, ki prijejo, ti siri, ki jih, en sir je pač, ne bom reklame zdaj delal, pač, ki je tak, ki vem, da je koza se pasla svobodno. No. In tako je rejo. Ampak v glavnem, stranski učinki so bili pa to, že pri ketozi sami, ampak pa, ko sem začel to ekstra deviško olje piti, ne, je pa tako, da se ti popolnoma zjasnijo misli, da vse delaš igraje, da nimaš nobenega, da ti tekne, kar ješ, vendar nisi požrešen, ne čutiš potrebe po sladkarijah, vse to delajo črevesni mikrobiom, se reče, spravi ene črevesne bakterije, ki se hranijo s to maščobo in ki sporočajo možganom, da so site. Tiste pa odumrejo, ker ne ješ sladkorja, pa tiste ta druge, ki sporočajo, da so lačne in da je treba spet jesti, ne, une pa izumrejo. Tako da je to nekaj čist neverjetnega. Po enem tednu take diete sem opazil, da če grem v shrambo, da drugače sem še vedno jedel 85% čokolado, recimo. Tudi meni je ta ljubav. Da pogledam, da ne pogledam, da mi ne prija na misel, ne. To je blazen šus. In res, ena od posledic, nisem produktiven, sem v tem pogledu pisanja, no, pa tako, ampak imam eno krasno življenje. Krasno življenje, v katerem tudi veliko pišete v knjigah, ker naprimer tale najnovejša, Mi mlajši logari, ne, to je fotoroman, ne? Sem že pozabil. A je res se imenuje fotoroman? Kaj to pomeni, da je fotoroman? To je neke vrste potopis? Ne vem, najbrž sem kandidiral, da bi me za kresnika, da bi dobil kaj denarja ali kaj, da sem rekel, da je fotoroman. To je bila taktična odločitev? Taktična odločitev. Šli smo v Ameriko, jaz sem se zelo upiral, ampak žena ima vedno prav, ne. Mislim, da ona tudi reče, da kar reče ta star je vedno prav, ne, tako se dopolnjujeva, ne. In smo šli in je bilo, že takrat je bilo grozno v Ameriki, ne, to je bilo pred 4 leti. Toliko časa trajajo moji potopisi, predno se realizira, ker seveda ilustrator si pa vzame čas, zaradi tega, ker je tema zahtevna, ilustrator, to je Ciril Horovec, ne, to je... On drugače tudi v stripih, stripar je drugače. Ja. Kje so, tako da to pokažem, lahko pokažem. Glavni junak te knjige je Michal Konrad Miško, ki je pokojni šofer na veleposlaništvu, in ko smo mi vzeli dopust, da gremo na to, je on se pridružil, ne. No, in bom pokazal, kar kakšne stvari so noter. Recimo, tlele imaš strip, ki je šel Miško z motorjem sam, on je motorist Hell Angel pa Ribič pa tako naprej, in je šel z motorjem v Arizono do Phoenixa, in ko se je nazaj pelil, ga je dobil tajfun, ne, dejansko je šel, te slike prikazujejo, ne vem, koliko se zatvorite, lahko... Bravo, tamle je, pardon. No, slike prikazujejo, začetek je bil idiličen, ne. On je najdel eno lepo sončno mesto, pa si je izbral, da bo fotografiral se samo s sprožilcem, kako je na svojem motorju tam po sončnem zahodu, pa mesa je odzadaj, pa tako se je ena od tistih ploščatih gora. Pa je pa prišel dejansko tajfun in ga je zabrisal, čakaj, kot so to... Dobro se vidi, in ga je zabrisal, ne morajo... Nekaj morajo prebrati knjigo, ne? Ali pa vsaj pregledati ilustracije. No, in potem ga je motor nanj padel, ga je stisnil in to je 700 kg, veš, to se ne moče rešiti. In na srečo je potem ta tornado, tisti prvi sunk je vzdignil motor
tako da je lahko ven splezil. In ravno to še imel časa, da ga je zajahal, preden ga sta v zrak odletela in se je rešil. Takoj potem. V eni drugi zgodbi mu je pa en blisk dejansko škoren sezul. To so njegove zgodbe, no, eno glava je knjiga taka, da je mogel Ciril kar en čas delati, ne, in potem pač proizvodni postopki in tako naprej, pol ta korona mal, ne, in kar naenkrat je leto 20, pa je šele išlo, ne. Pa je šele išlo. V bistvu rekli ste, da ste jo danes dobili v roki, ne? Ja, danes sem jo dobil v roki, ja. Ampak jo lahko pa gledalke tudi že naročijo, ne? Ja, to je založba Pivac v Mariboru. In če to vtipkate, tam vse se naroča zdaj po, ja, štajerska, jaz sem pač štajerc po duši, tako da... A pa drugače se v tej knjigi kako prepleta fantazija in potopisi? Ne, jaz se držim, bom zdaj razložil, sam še pokažem še eno ilustracijo. To je ilustracija, kjer zalotam Miškota, da piše v bistvu potopis iz tega predavanja. In je išel, mislim, da na Slovaškem, ja, z fotografijami in tako naprej. Ne, potem se je odločil, da bo on pa naredil pa fotoroman, ker je brazil, skozi je fotografiral. Krasen človek. Imel je raka na prostati, pa se ni hotel dati operirati, pa vedno vsi so mu rekli, ti zdravniki, da je to noro, ne, pa je imel že 10 let. Umrl je čist drugače, umrl je popolnoma druga zgodba, ampak po 10 letih mi je rekel, ja, vsak mi reče, kako je pa možno, zakaj pa niste si prostate odstranili? Rekel, ja, povem, da bi še vedno dela moški del telesa, pa ko jim povem, da sem glih kar ujel 70-kilskega soma, ne, pa da sem prevozil, da sem šel na 500 mil s Hell Angelsi okoli po Slovaški pa po Češki, pa bi se tako pogledali levo, desno po hodniku, a kakšen drug zdravnik prihaja. Dobro ste se odločili. Dobro se je odločil in mi da se bova zdaj tudi dobro odločila, da si malce predahneva z oglasi, po oglasih pa nadaljujeva z intervjujem, ker to je zelo zanimivo. Odlično. Mi se gledamo malce več o divjem zahodu in o divjem Branku Gradišniku, pa po oglasih se gledamo. Ja, nazaj v studio, nazaj k Branku Gradišniku, ki je pisatelj, prevajalec, vegan smo izvedeli, pasji ljubec, rad potuje in še marsikaj, kolumnist, ni da ni. Še enkrat dobrodošli v našem studiu, oba z Mankijem. A ja, takole na hitro, so vaši psi tudi vegani potem zdaj? Skušamo, tudi koliko kardelke imajo take razne ideje, ampak se upirajo, ne. Se upirajo, ali? Se upirajo. Rečejo, mi bi... Manki, pet sem, no, pokaži. Ja, da vidimo, da vidimo malce Mankija. Njami, njami. Manki ni vaš edini pes, ne? Njami, njami. Katere še imate? Kako? Katere pse še imate? To je kranjski klobasar, pa imam še blejskega kremšnitarja. Tista je zanimiva vrsta, ja. Oba sta posvojenca, v Bratislavi posvojena. Nista Slovenca. Ne, imata pasoš, to je dejansko, ja. Posta pa še 2 border colliati. Sicer smo... Oni imajo tudi nas, ne, tako, 4 člani družine so pač dvonožgi, 4 pa 4 nožci, ne. Tako da je pestro, ne, veliko nog v družini. Drugače, midva sva že omenila tole najnovejši roman. Mi mlajši logari, strogo zaupno po Divjem zahodu, ampak lahko omeniva še 2, ki sta tudi išla letos. In eden je tale Iskanje srečnega razmerja, vadnica in vodnik v ljubezni za oba spola, ki sta ga pa napisala skupaj z ženo. Kako je bilo pa pisati skupaj z ženo? Je to konfliktna situacija? Jaz sem pisal, ne, njeni teksti so noter, ampak so odločilni, ne, se pravi, to so njene kritične pripombe, ne. Njene kritične pripombe? Ja, da slišiš glas, ne, če pišeš knjigo o srečnem razmerju, je zelo dobro, da upoštevaš tudi drugi pol tega razmerja, ne, in to je ona, mi domava izredno 30 let sva v srečnem razmerju, kaj ne rečem, in tle noter eno pogledaj, ki se nesmrtno skregava, tako da jaz grem peš ali bos iz Arizone v Nevada, pa tako, brez dokumentov. Ja, da se vidi, kako so tudi te stvari so potrebne. Je burno, ne? Razne elektritve, pa tako naprej. To je tako, kot neki virusi se naberejo v programu. Ampak dejansko sva si srečna, no. In se razumeva in ona je pač ko se reče, eksistencialno pametnejša. Jaz sem bil zelo pameten knjižno. Teorija pa praksa. Ja, ona me je prakse naučila, ja. Hvala Bogu, sem mi zelo hvaležen. Pa ja, dobro se dopolnjujete. Sem imel 39 let, ko sem spoznal in hvala Bogu, popolnoma se mi je preobrnil življenje.
No, tako da to je ena knjiga, ki pač to tako zgleda, ne, da jaz imam, je tudi eno poglavje o splavih, ki ga je ona napisala iz lastne izkušnje, pač, ne, pa o nosečnosti, pa o IVF, ne, s tem intravitro fertilizaciji. Takole, kar je takole sivkasto, ne, to so njene pripombe. Ja, manjki je tudi ja, tukaj. Je tudi eno poglavje o živalih, normalno, kaj ti lahko psi pa mački prispevajo, tlele je ona takoj po porodu, dvojčka mava, ne. Pestro. Tako da, zelo pestro. No, tole je pa njena pesem, pa tako, pač so stvari... Se pravi, vse živo je. To je blazno dobra knjiga, no. Išla je pa februar ali marca. Mislim, taka, ne, dobra knjiga. Knjiga, ko lahko človeku, ki bere, pomaga, da si uredi razmerje, ne. Se pravi, priporočate vsem tistim, to ni šunt, ne. To ni šunt. To je res knjiga, ki ima zdravilne učinke. In je skozi padla, to je Umko, je založba, ki je drugače odlična. Moje iskanje izgubljenega zdravja je 1500 izvodov prodanih, ne. To so knjige fenomenalne, ampak ker dobro blago se mora samo hvaliti, ne. Ker drugače nihče nič več ne opasa, veš, ni več kritike, ni več kulturnih rubrik v Cajtengih pa tak, ne. Zelo težko je, sploh nihče ne izve, da se kaj dogaja, ne. Knjiga izide, ne. Sploh ne vejo. Zdaj, ko ne morejo biti niti... No, in to je bilo v koroni, v času korone je čisto padla. So vsi rekli, ja, mislim, mogoče 500 izvodov prodanih, to je absolutno premalo. Ja, upajmo, da si bo... Pa sem pa napisal v koroni. Tega pa niste prej načrtovali, ne? Tole je pa zdaj aktualno. Ne, to sem pa napisal, pa kronika, kakor kronika, pač zelo velike o koronavirusih in tako naprej. Zaradi tega, ker sem človek, ki multidisciplinarno obravnavam reči, nisem vezan, kot so zdravniki na neke ozke hiperspecializiranosti, ki sploh ne vejo, nimajo te velike predstave, sploh ne vejo, zakaj gre, ne, in tudi ne morejo vedeti, pa tudi zgubijo dotacije in tako naprej, če kaj rečejo, da vejo kaj več, ne. Je pa tako, pač moj način, se veste, najhuj v tem covidu je to, da te v neko močvirje sprav, ne. To močvirje, da zjutraj začneš gledati, koliko je bilo mrtvih, pa ta statistika, ki se pravzaprav nič ne spreminja, ki je skozi to razmerje enako, pač ranljive skupine so še vedno enako obremenjene in tako naprej, ne. Skozi je pa to nek šok, nič drugega ne veš, kar naenkrat ni več migracij, ni več migrantov, ni vsega problema. Slučajno, če opaziš za 2 dni, da je kakšen strašen potres bil, ali pa da je kakšna cerkev zgorela, pa da so v Franciji komu glavo, tam se vidi potem, da 2 glavi odrezani belcev zaležeta več informacijsko, kot pa 200 000 mrtvih od lakote v Bangladešu, ne, in tako naprej. V glavnem, in potem opisujem pač, kar se je meni zgodil. Mene je rešila neka dejavnost moja, ki se ji pravi prevajanje zahtevne rimane in metrične poezije najboljših pesnikov. To ste se sfokusirali. In s tem sem se sfokusiral, prišel sem ven, zjutraj sem šel z užitkom prevajati to, ne. Vsak si mora najti nekaj, da se splas ven, neko na pol ilegalno početje, tako rečem, moje ilegalno početje bi bilo, če bi zdaj prepovedali. Možno je, minke so ubili. Prašiče so poklali na Danskem, minke pokijajo na Danskem. To je grozno. Rekli bojo, joj, psi tudi prenašajo COVID, razumeš, nam bojo pse vzeli. Ne kličite hudiča. Potem ga bom v ilegali, pač bom imel psa skritga, pa bom nekako naskrivaj hodil. Saj tudi zdaj to delam, ne. Tole imam zato, da mislim, da sem v partiji. Pa to je dobro, zato ker tudi zgleda, kot da ste mali z divjega zahoda, ne, če imate gor to rutko, ne. Predvsem to zgleda, da sem iz karakteristične, ene od 7 minornih karakterističnih skupin, ki sestavljajo zdaj to Maurico, ne. In ko ljudje, ki vidijo, če slučajno pozabim si to narediti, ne, ko grem s psom iz gozda do avta, ne, ko vidijo, se mi ne upajo nič očitati, ker se bojijo, da bojo prizadeli člana minorne skupine, ne. Pa to v bistvu je neka boniteta v resnici. Govorimo o barvi, ne, to je boniteta. Ja, tako je pač. Ste omenili, da ste veliko... Nekje imam tudi kapco, imam tudi pink kapca, zato da se... Ja, šilt kapca, pink kapca, ja. Ja. To ni glih politični statement, no pač to je neka... Je modni statement ali pač sila razve? Varka je. Drugače ste omenili, da vas je rešilo to prevajanje med korona krizo. To je največji užitek moji možgani, vsaki možgani živijo od tega, da interpretirajo, ne.
In tvoji, moji, nenehno delamo to, prek čutov, prek zaznave, prek branja, prek pogovora, vse to. Ne? In bolj, ko imajo težko nalogo, recimo moji psi, dva, no, naši psi, border collie, če gre ta ovce preštevati, ne. To je največji užitek, pa sta 5 ur čist primer v eni euforiji, pa zelo zmatrana. In tako se jaz počutim. Praktično meditiranje. Tako se jaz počutim, ker jaz preberem eno tako pesem, ki to ni heca, veš, moraš vse elemente vsebinske ohraniti, hkrati pa imeti ritem ta prav, stopice, naglašanja in rime, ne. In to je vse v glavnem precej težji, kot pa original pesmi pisati, zato tam lahko greš, kamor te vodi svoboda, ne, pesniška, ne, medtem, ko tle moraš upoštevati pesnika, kaj je hotel povedati, ne moraš se zmakniti, ne. Kaj pa bi rekli, da so največji izzivi, naprimer prevajanja, z razliko z izzivi, ko pišete avtorska dela? Pisanje je bilo moj, torej, prevajanje sem se mogel tega sam naučiti. To je sicer tudi trajalo. To je leta in leta. No. Je obrt, ja. Res v tem, zdaj je to, kad jaz to delam tako, da bi igral zelo hiter, zelo dober, kot se tam prvak v Tetrisu. Ne? To je sestavljanje. Ne? To je možganih. To drugo je pa eksistencialno. Ne? Če hočeš biti pisatelj, jaz sem v začetku bil blefer, ki sem znal si izmišljati. In sem si izmišljal na ta način, sem dobival nagrade. Okoli 30 leta sem opazil, da sem blefer in tam do 35 sem se odrekel vsakega izmišljevanja. Čisto vsakega? Isto, kot sem to povedal, kot pokažem čevlje, kakšne imam svinjske, ampak ene sem si za preobleč vzel, če bo rekel, da je blaten. Mi imamo najraje pristnost tukaj. Če bi rekel, da je blaten, se preoblekel. Govorim samo, kar mislim, da je res. Ne pravim, da je res, ampak mislim, da je res. In ta princip mi je tudi to ženo pridobil, ja. No, se pravi, je pravi princip. Predvsem pa, zakaj sem jaz tako plodovit, lahko zapišem. No, dobro, seveda, olje je gorivo, ne. Ampak ta pravo je to, da ko sem se odrekel izmišljanju, sem moral začeti pisati o resničnosti, ki sem jo samo na nek način obarval posebej, zato da je pač bolj zanimiva, ker nekako moraš prodati. Kdo bo danes bral kogarkoli, če pa lahko sam napiše, da je me ohrenil za zajtrk, pa jo še fotografira, pa sam se ene X-faktor dodatne. Ja, veš, ne. No, in sem se naučil s tem humorjem svojim neko optiko posebno imeti, ki jo imajo ljudje zelo radi, ne. In skozi to se je zdaj izkazalo, da ker sem se naučil govoriti resnico, jo lahko še vedno govorim. Celo vedno bolje lahko govorim, ker zdaj sem 70 let star. Kot prejete vrata resnici, se to samo še bolj odpira in je zmeraj lažje, ne? Ko bom 90, 100, 120 let star, me bojo vsi že poslušali, enkrat na let ti pahor, bo star že 90, pa mi bo čestitil, ne, a veš, za mojo 100-letnico, nekaj tazga razlike sva. Enkrat sem ga premagal v maratonu 21 km. In to je še do zdaj en vaših največjih dosežkov. Saj sva si na ti, ampak nimam stikov, ker sem obljubil, da ga ne bom javno napadal. Zato, ker sem obljubil mi je, da mi bo povedal, kdo so člani komisije, ki odobrijo pokop zunaj groba. Jaz hočem biti pokopan na PST, na naši poti. Tam imam en znak, ki piše Bernarda in Branko PST. In tam od spodaj bi rad bil. In se je izkazalo, da mi ne more tega zrihtati, da bi izvedel. Ena komisija, najprej moraš umreti, da potem lahko zaprosiš, če te jo pokopali zunaj. To je ta ironija. Ja, catch 22. In zdaj sem pa v poroko napisal, pa v poroki zahtevam, da me tam pokopljajo, če bi pa oblasti ne dovolile, ne me pa pokopljajo na žalah, pa me pol prenesejo, pa me na skrivaj pokopljajo tam. Dobro, ampak do vaše smrti upajmo, da še ni tako, da še kar nekaj časa, nimate še planov. Vsi umremo, vsak sam enkrat. Vedno se čudim temu, ko piše avtobus grmel prepad, pa o tem piše novice. Vsak od njih je umrl samo enkrat, ni to nič večja katastrofa. Veš, tudi zdaj, tudi ta korona, ni nič večja kot, če gledaš statistiki, vidiš, da približen procent smrti je isti, kot je bil lani, veš, pa tako, ne. To je samo vzrok za smrt je malo drug, ne, ni gripa, ni pljučnica, ne, ampak je COVID. Ko je, no, pač se sam preobral. Kakšne imate pa drugače še kakšne plane, ne glede na to, kako ste produktivni, zdaj ste izdali te 3 knjige, katere skaj še v paci? Ja, ne vem, zdaj imam 5 knjig, imam še na lagerju, da sem rekel, imam eno knjigo, ki je ne morem prodati, ker je o Cankarju in ki je pač popolnoma blasfemična v očeh
slovenstva, naroda, Cankar drugače. države. Ja, mislim, edina, po mojem, realna knjiga, čeprav je roman. Roman je, ki ga piše leta 2036, ki ni več elektronke, ki je dosti pa pošle eno nevronsko bombo po tem omrežju, pa zjebe vse skupaj. En starc, ki je pisal in ki je bil specialist za Cankarja, pripoveduje na 7 obiskih. On je v domu upokojenskem in ena mlada, lepa punca prihaja k njemu, ki dela seminarsko nalogo o kaj so slovenski avtorji pisali o Cankarju in pride k temu bogemu slovenskemu avtorju. In ta slovenski avtor v tistih 7 obiskih jo v glavnem skuša šarmirati, kot da ga ona na koncu, ker je on že hemiplegičen in parkinsonizem ima, jo skuša prepričati, da ga bo peljala tam, kjer ima stež, kjer si je takrat, ker še ni bil preklenen na poslu, kjer si je naredil zalogo tablet, da se je lahko bal. No? In pač ta avtor sicer ni imenovan, ampak je čisto evidentno iz citatov in tako naprej, da sem to jaz in predvidevam, da nekaj tazga se bo tudi dogajali. To je pa zdaj malce skok v vašo prihodnost. Tega ne smem povedati, ampak če nihče tega ne gleda, potem je vse v redu, no? Ker knjiga je napisana, knjige ne piše Branko Gradišnik, ampak čakaj, da bom povedal, kako je ime te avtorji. Anka Rivanc je. To je ta mlada študentka, ki hoče seminarsko napisati, oziroma diplomsko pol napiše na koncu iz tega. Oni pa pripoveduje, kaj je v vsem življenju o Cankarju spoznal. In to so dejansko spoznanja moja, ki so po mojem... No, potem pa upam, da bo ta knjiga tudi ugledala luč sveta in nam malce drugačen pogled. To nam noben bral. Bomo videli. Nikoli se naj ne reče, nikoli. Zdaj je vedno v cancelski kulturi, da so si najjasen. Takoj, ko se nekdo oglasi z drugačnim pogledom, tudi če je Elon Musk, ga skenslajo, da zdaj je nemogoče, zdaj te, če si... A veste kaj? Če nisi ideološko... Vi ste zdaj rekli nekaj toliko drugačnega, da vas moram skenslati. Ja, odlično. Skenslala vas bom. Hvala vam, ker ste prišli, zmanjkalo nam je časa, ampak hvala, ker ste prišli, pa upam, da se še kdaj vidimo še s kakšno drugo predstavitijo in še s kakšnimi drugimi govorimi pri predljavi. Mi gremo zdaj na hitro v oglase, potem pa se ponovno gledamo. Adijo.